Lep pozdrav, moje ime je Miran Peterman in sem energijski trener za uspeh. Danes bi želel s tabo podeliti razmišljanje o tem, kaj delamo oziroma kaj mi postajamo. Vedno, ko se pogovarjam z stranko, ne glede na to, ali je to na poslovnem področju ali delamo na področju partnerstva, vedno mi nekdo poskuša razložiti neko zgodbo. Poglej, Miran, ko grem, ne vem, na poslovni sestanek, potem se mi zgodi to in to in potem poslovni partner reče to in jaz odgovorim to ali vem odgovoriti, ne vem odgovoriti. Ne. Podobna zgodba je v partnerstvu, ne. Dogaja se mi to in to, rečem možu, partnerju, komorkoli ne. In potem on odreagira tako in jaz odreagiram tako in tako naprej. Ne. Vse te stvari so v bistvu zelo pomembne. Zelo pomembno je, kaj mi delamo, kako mi odreagiramo, ne, s kom in tako naprej. Ampak v bistvu tisto, če pogledamo dejansko malo globje, so vse te stvari neke zgodbe. Zgodba, ki se mi zgodi z Simono, zgodba, ki se mi zgodi z Vlasto, zgodba, ki se mi zgodi z Tanjo, zgodba, ki se mi zgodi z Jožico ali Vladimirjem, se nima veze. Okay? V bistvu tisto, kar je bolj pomembno, pa je, zakaj se nam to dogaja. Zakaj na tak način odreagiramo v odnosu do poslovnega partnerja, v odnosu do stranke, v odnosu do našega osebnega partnerja, do odnosu do mame in tako naprej. In tisto, zaradi česa mi tako odreagiramo, pa je dejansko skrito v naših programih, našem razumevanju življenja, našem razumevanju posla, našem razumevanju partnerstva in tako naprej, v naših programih, naših prepričanjih in seveda naši energiji in energijskih blokadah. Tako da dejansko, bom rekel, v našem življenju ogromno časa izgubljamo, ko se ukvarjamo s tem, kaj mi je brat rekel, kaj mi je sestra rekla, kaj mi je, ne vem, šef rekel, kaj mi je partner rekel, kaj mi je ljubček rekel, kaj mi je ljubica rekla. Ne. Vse te stvari so dejansko pomembne. Ampak v bistvu tisto, kar je pa pomembno, je, kaj nam te stvari kažejo. Kakšen je dejansko naš način življenja, naš način doživljanja. Ne. In dejansko, če želimo spremeniti rezultate, ki jih dejansko dobivamo na teh področjih, moramo spremeniti vzrok, moramo spremeniti programe. Ker pogledajte recimo, če je moje prepričanje, da je življenje borba, se mi bo to kazalo na različnih področjih. Če je moje prepričanje, da partner mora to delati, jaz moram to delati, ali ne vem, karkoli že v tem odnosu, ne, se mi bo to kazalo skozi različne zgodbe. Pa nima veze, plejte recimo, ljudje ne razumejo, da ko so v nekem odnosu in ta odnos ne funkcionira, je to pač zaradi tega, ker so njihova prepričanja, njihovi programi, njihovi razumevanje tega odnosa problematični. In potem gredo v drug odnos, seveda tega starega so se rešili, ne, v narekovajih, ne, sedaj bo pa drugače. Ok, kaj bo drugače? Zakaj bo nekaj drugače? Drugače bo samo, če nekaj novega, nov pogled, nova perspektiva, nova smer, novo znanje, novo razumevanje pride v vaše življenje. Drugače, tako kot rečemo, poznate tisti pregovor, može mujo iz sela ali selo iz muje nikako, ne? Tukaj je ista zgodba. Če gremo mi v nov odnos, če gremo v nov poslovni odnos, če gremo v nov osebni odnos, kamorkoli, z istimi programi, z istim razumevanjem, z istimi prepričanji, potem dejansko ni drugega, kot da pričakujemo in dobivamo iste in enake rezultate. Mogoče v prvi fazi pač te stvari ne izgledajo, ker so drugače zapakirane. Ne? Pač v prejšnjem odnosu sem bil z partnerko, ki je imela črne lase, sedaj pač
črnolaske, pač mi niso všeč, ker mi nekaj ne funkcionira, izberem blondinko ali rdečelasko, karkoli, se nima niti veze, isto je za partnerji, poslovni partnerji, ampak dejansko vibracija, moja energija, moje prepričanje, moji programi na tem področju so ostali isti in potem ne glede na to, če ima, bom rekel, nova partnerka drugačne oči, neke stvari so drugačne, zagotovo se bo ta stvar dejansko pokazala in producirala zopet rezultate, ki jih ne želim. Zakaj? Ker je to princip, ker stvari tako, na tak način funkcioniramo. In če želimo to spremeniti, dejansko moramo spremeniti programe, moramo spremeniti razumevanje, moramo spremeniti prepričanje. Seveda, mogoče vse te stvari nekako zgledajo abstraktno, ne? Tako da v bistvu tisti, ki si, bom rekel, upate, ker dejansko upati pomeni, da se lahko, da smo pripravljeni se soočiti s sabo, ne? Ampak če se ne soočimo, kaj bomo celo življenje v istih krogih in v istih situacijah, vas vabim na 20-minutni brezplačni usmeritveni pogovor in lahko že tam dejansko dobite ogromno nekih novih prepoznav, ogromno nekih novih pogledov, ne? In potem se začne tukaj delo naprej. Seveda to delo lahko delate tudi sami, nobenega problema, ne? Ampak v bistvu problem je v tem, da če doslej tega niste mogli, sej isto jaz na svojih področjih, da ne bomo mislili, potem dejansko tudi zdaj boste težko z neko, bom rekel, dodatno manjšo informacijo. Ne? Tako da, pravite, da razumete, ne? To, kar se nam dogaja, te zgodbe, kaj je kdo rekel, kaj je to, kako je nekdo odreagiral, kaj smo mi rekli in tako naprej. To so samo zgodbe. Zgodbe so pomembne, ker ste vi pomembni, ker je vaše življenje pomembno. In hkrati so nepomembne, ker je pomembno tisto, kar te zgodbe poganja, tisto, kar te zgodbe kreira. In to so pač naša prepričanja, naši programi, naše razumevanje življenja, naše razumevanje zakonov in tako naprej. A razumete? Ker pravite, če imam jaz prepričanje, da zadežem slovenski, čudovit slovenski pregovor, zadežem vedno posije sonce, oziroma nobena juha se ne skuha tako vroča, mislim, nobena juha se ne poje tako vroča, kot se skuha. To sta vrhunska dva pregovora. Ne? In če imam jaz to prepričanje, potem zagotovo bom našel rešitev, zagotovo bom našel pot. Ne? Seveda, druga realnost za tiste, ki ste mogoče spet lahko nekaj, vse lahko sami rešimo, vse, sam, načeloma lahko rešimo vse v življenju sami, ampak dosti krat je problem, da traja preveč dolgo časa. Ne? In seveda, vedno zadežem posije sonce, ampak če imamo neko vodstvo, če imamo pravi zemljevid, če imamo pravega vodiča, potem sonce hitreje najdemo. Ne? In tudi, če vemo, kako juho pripraviti oziroma postrež se, juha hitreje shladi. Tako da v bistvu, da razumete, ne? Coachi, programi, mentorstvo je vedno bližnica do našega rezultata. Ampak bistveno je danes, da razumete, da tisto, kar se vam dogaja, je samo posledica. Vzroki so v vas, vse je v nas, ja, seveda, ne? In tukaj je treba začeti delati in dejansko bi vas opogumil, spodbudil, da si poiščete pomoč, poiščete kakšen program, poiščete mentorja, coacha in boste bistveno, bistveno hitreje prišli do rezultata. Tako da, dragi moji, to je bilo moje razmišljanje za danes. Želim vam čudovit dan. Ostanite čudoviti in se kmalu zopet slišimo.